V današnjih novicah med drugim proračun šmarješke občine za leto 2021 v javni razpravi. Na Novomeški univerzi obeležili Evropsko noč raziskovalcev. Kdo so nagrajenci ob prazniku občine Metlika? Dober večer. Prihodnje leto bo za šmarješko občino, kot kaže, eno najbolj pestrih naložbenih let, saj se obeta začetek številnih gradbenih del na cestnem, komunalnem in gospodarskem področju. Rekordnih 9 milijonov evrov težak predlog proračuna, ki so ga na zadnji redni seji tamkajšnji svetniki v prvi obravnavi potrdili brez glasu proti, en se je pri glasovanju vzdržal, zdaj roma v javno razpravo, ko ima možnost podati predloge tudi vsa zainteresirana javnost. Skoraj 6,4 milijona evrov oziroma 70% vseh v prihodnjem letu načrtovanih odhodkov občina v predlogu proračuna namenja za naložbe. Mi smo zdaj v 2 letih, v letu pa pol, odkar vodim občino, smo zelo veliko projektirali, pridobivali dovoljenja, služnosti in zdaj smo v fazi popolnega investicijskega ciklusa. V realizacijo gre komunalna ureditev poslovne cone Kronovo, za kar v proračunu namenjajo dober 1,5 milijona. Največja naložba na cestnem področju bo okrog 2 milijona evrov vredna obnova državne prometnice in izgradnja pločnika v Spodnji Družinski vasi. Občina, ki bo prispevala dobrih 700 tisoč evrov, bo sočasno poskrbela še za vso komunalno infrastrukturo. Izgradnjo te, skupaj s povezovalnim kanalizacijskim vodom od Zbor do Šmarjete, ki bo potekala sočasno z urejanjem regionalne kolesarske povezave, načrtujejo tudi v nekaterih drugih naseljih. Gremo v intenzivno izgradnjo v naselju Vinica, Zbure in pa Šmarjeta. Čakamo na prve razpise postkoronskih ukrepov države in pričakujemo veliko sofinanciranja. Skupaj se v šmarješki občini nadejajo več kot 2,7 milijona evrov denarja iz državnega in evropskega proračuna. Da gre za preobsežen proračun, je v razpravi menil svetnik Branko Zoran. Motim za tole visoke postavke, cesta Družinska vas, pločnik, kolesarska, turistična cona, storitvena gospodarska cona, potem zelo veliko na področju komunale, kot ste že omenili, ne? To so zelo visoke zneski, jaz ne vem. Jaz to podpiram sicer, ampak ne vem, če to se realiziramo res. Drugi so bili drugačnega mnenja. Ambiciozen zelo proračun, tako da res upam, da se to izvede. Proračun je res ambiciozen, je bogat, ampak mislim, da moramo biti ambiciozni, če hočemo nekaj narediti. Trije svetniki so v razpravi opozorili na nujnost urejanja vodovoda v visoki coni Vinjega Vrha. Poprej minimalna sredstva na tej proračunski postavki bodo na predlog župana do druge obravnave povečali in 20 tisočakov namenili pripravi študije izvedljivosti. Celoten projekt mislim, da bo segel nekje do 2 milijona evrov. Ponavljam, brez sofinanciranja tega ne bomo zmogli, ker gre za v bistvu 20 približno uporabnikov in enostavno nobena študija te investicije ne bo prenesla, če ne bomo imeli v bistvu zunanjih virov financiranja. V prihodnjem letu, ko bo s plačilom zadnjega obroka kredita občina brez dolgov, se nameravajo za komunalno ureditev poslovne cone dolgoročno zadolžiti v višini 1,8 milijona. Bili bi zelo nespametni, če ne bi v bistvu koristili brez obrestnega kredita. Mislim, da je obrestna mera 0,25% samo. Po logiki dobrega gospodarja se dolgoročni projekti financirajo z dolgoročnimi viri. Občina je sicer po besedah župana z več kot 2 milijona lastnih sredstev v depozitih v dobri finančni kondiciji in pripravljena na financiranje številnih naložb. Potem, ko so se številne slovenske občine za ta korak odločile že pred časom, je zdaj k temu pristopila še kostanjeviška občina. Vlaganje poprej pogosto premalo premišljenih pobud za spremembo namenske rabe zemljišč v občinskem prostorskem načrtu po novem ni več brezplačno. Z novim odlokom, določenimi taksami, so na eni izmed zadnjih rednih sej soglašali tudi tamkajšnji občinski svetniki. Ključni prostorski dokument so v kostanjeviški občini sprejeli leta 2013.
Od takrat pa do zaključka sprejemanja pobud v letu 2019 so v občinski upravi na letni ravni prejeli približno 40 pobud občanov za spremembo namenske rabe prostora. Od leta 2013 do lani smo prejeli približno 270 pobud občanov. Do te točke lahko rečemo, je bil strošek obravnave teh pobud približno 37.700 evrov. Poprečno na eno pobudo je to 140 evrov. Vse stroške obravnave zasebnih pobud občanov je krila občina, z novim odlokom in taksami ne bo več tako. Tega bi občina lahko sprejela že prej, a se zaradi postopka zbiranja pobud za ta korak ni odločila. Se nam nekako ni zdelo pametno, da eni plačajo, eni pa ne. In nismo potem od nobenih pobud zaračunavali. Maga druge občine, naše sosednje, so to že vse počele. Zdaj smo pa seveda tudi mi to uvedli. Odlok o določitvi takse za spremembo namembnosti prostora bo predvsem botroval k vlaganju utemeljenih in premišljenih pobud občanov, meni župan. Dogaja se, da so določeni ljudje kar namerno nekako rinili parcele, ki vemo, da ne bojo nikoli zadedljive, sploh ob reki Krki, v kulturni zaščiti, dediščini na Naturi 2000, ker graditi ni možno. Za vse te pobude smo mi mogli plačati pripravljalcev OPN in se nam zdi, da to nekako ni v skladju s tem, kaj naj bi bilo. Zakon o urejanju prostora omogoča zaračunavanje takse za posamezno pobudo spremembe namembnosti v razponu od 50 do 300 evrov. Mi smo določili v bistvu te najtežje vrste pobude, če lahko rečem, spremembe prostorskega plana, ki se nanašajo na spremembo osnovne namenske ali pa podrobne namenske rabe prostora, 250 oziroma 200 evrov, za spremembo v primarno rabo prostora pa na nižjo vrednost določeno z zakonom 50 evrov. Precej dražje za občane bodo lokacijske preveritve. Odvisno od pobude bodo stroški znašali od 1000 do 2500 evrov. Zato, ker te postopki za občino tudi stanejo. Tle mora biti tole stvar, mora voditi ustrezen kader. Potem so tle poklicani, da dajo mnenja, si nosilci urejanja prostora, na koncu o sklepu v tej spremembi odloča tudi občinski svet. Zneski so praktično zelo podobni ali pa lahko rečem enaki kot skoraj povsod v Sloveniji. Z lani končanim zbiranjem vlog občanov se v Kostanjevici počasi lahko nadejajo prvih sprememb in dopolnitev občinskega prostorskega načrta. Zdaj po najboljšem scenariju tam leta 2022, predtem mnogo OPN-a ni pričakovati. Dolgotrajni postopki so predvsem posledica pridobivanja vseh soglasij nosilcev urejanja prostora, še dodaja. Epidemija COVID-19 ni le globoko zarezala v naša vsakdanja življenja, spremenila je tudi protokol pogrebnih slovesnosti. V pogrebnih službah imajo vsled povečanja števila umrlih zaradi koronavirusa povečan obseg dela. Na Komunali Novo mesto smo preverili, ali jim morda zmanjkuje prostora za shranjevanje pokojnikov in bodo potrebne dodatne hladilne zmogljivosti. Stanje v pokopališko-pogrebni dejavnosti se je v zadnjem mesecu izjemno zaostrilo, pravi Simon Štukelj, a obseg dela za zdaj obvladujejo. Je pa število smrti se povečalo za vsaj v tistem delu na teh območjih, kjer mi pokrivamo to obvezno prvo 24-urno dežurno službo, se je povečalo za 100%, tako da tudi število pokopov se je pri nas samo v teh 14 dneh povečalo za 100%. Komunala je torej izvajalec obvezne gospodarske javne službe, v sklop katere sodi prvi prevoz pokojnika z doma, iz bolnišnice ali doma za starejše občane, v hladilne prostore na pokopališče v Srebrničah. Od tu naprej pa seveda pokojnike izven teh območij, iz drugih občin, pa potem posamezne pogrebna podjetja prevzamejo in jih odpeljejo v občine, kjer pa se opravi pokop. V komunali v običajnih razmerah mesečno opravijo med 70 in 80 tako imenovanih prvih prevozov pokojnih. V tem mesecu pa so jih do včeraj zabeležili že krepko prek 100, od tega kar 70% zaradi posledic COVID-19. A zaenkrat imajo dovolj hlajenih prostorov za povečane potrebe, zagotavlja Štukelj. Če bi se prišlo do take kritične situacije, bi bilo pač potrebno iskati druge rešitve, bi se pa potem dogovarjali za prevoz pokojnikov
na upepeljevalnico v Ljubljano, kjer pa imajo tudi še nekaj več teh kapacitet. Je pa dejstvo, da večino pokojnikov ta čas kremirajo v 2 upepeljevalnicah in tam nastajajo časovni zastoji, dodaja Štukelj. Sedemindvajsetega novembra poteka istočasno v 30 državah Evropska noč raziskovalcev, največji dogodek za promocijo znanosti v Evropi, ko se v enem dnevu zvrstijo številni dogodki na temo raziskovanj in inovacij. Univerza v Novem mestu je dan obeležila s kratkimi predstavitvami znanstvenih in raziskovalnih dosežkov njenih raziskovalcev v znanstvenem dialogu s širšo zainteresirano javnostjo. V javnosti so pomen raziskovalnega dela, pa tudi rezultati raziskav mnogokrat še vedno podcenjeni. Napačne so tudi predstave o delu raziskovalcev. Zato želijo, poudarja dekanja Malči Grivec, predstaviti raznolikost znanosti in njen vpliv na življenje državljanov ter spodbuditi zanimanje za raziskovalno delo, predvsem med mladimi. Kjer predstavljamo rezultate 13 mednarodnih projektov. Predstavljamo projekte z različnih področji, torej z ekonomije, z industrije 4.0, zdravstvene nege, fizioterapije, informatike. Torej so vsa področja, s katerimi ki jih tudi sicer razvijamo na Univerzi v Novem mestu na njenih članicah. Raziskave prispevajo k izboljšanju poslovnih procesov in tehnologij, krepijo medsebojno sodelovanje, prispevajo k trajnostnemu razvoju in dvigujejo kakovost, so prepričani na univerzi. Tudi mi usmerjamo raziskave na način, da izsledki doprinesejo k znanju in k možnosti razvoja nekih novih pristopov. Na naši univerzi vsi raziskovalci tudi aktivno sodelujejo v pedagoškem procesu, kar pomeni, da tako nova dognanja strani projektov lahko usmerimo tudi neposredno v prenos znanja študentom na vseh 3 stopnjah. Raziskovalno žilico na univerzi razvija tudi študentka 3. letnika Urška Longar. Definitivno sem že med študijem dobila več izkušenj, tudi s tem, ko pišemo kakšne seminarske naloge, v bistvu upravljamo kakšne ankete, pa tudi sama sem v bistvu pisala članek za študentsko konferenco, ker sem v bistvu raziskala kompetence študentov, tudi tam sem v bistvu uporabljala veliko raziskovalnih metod, da sem pač v bistvu pridobila podatke za svoj članek. Raziskovalno delo je izjemno zanimivo, raznoliko in ustvarjalno. Zahteva pa veliko truda in časa, pravi mlada raziskovalka Sabina Krsnik. Sama mislim, da je poklic raziskovalca precej podcenjen tudi za mlade, predvsem z tega vidika, da ni dovolj cenjen strani družbe in mladih, ker rezultati niso takoj vidni in tudi zaslužek ni takojšen. A je vredno vztrajati, saj s tem veliko doprinesemo k razvoju družbe, je prepričana Krsnikova. Občina Metlika je včeraj praznovala svoj občinski praznik. Zaradi trenutnih razmer ni bilo prireditve, dogodek smo si noči obeležili s posebno oddajo. Ob upoštevanju vseh zdravstvenih priporočil je župan Darko Zevnik podelil občinska priznanja za leto 2020. Plaketo občine Metlika za leto 2020 je za dolgoletno delo v krajevni skupnosti, prispevek na področju gasilstva ter aktivno delovanje v številnih organizacijah in društvih prejel Anton Žunič. Kot dobitnik plakete sem hvaležen, da je prostovoljstvo v občini tako cenjeno. Zahvaljujem se tudi vsem tistim, ki so s svojim delom prispevali k napredku kraja, občine in širše. Plaketo je prejel tudi Andrej Sever, in sicer za poseben prispevek na področju humanosti, čebelarstva in prostovoljnega dela v številnih organizacijah in društvih. In kjer sem se srečeval, sem ponudil roko v znak spoštovanja, ponudil roko pomoči in danes doživljam, da dobim za svoje delo zahvalo občinsko plaketo. Hvala občanom Metlike. Namiznoteniški klub Metlika letos praznuje 10-letnico obstoja. Župan mu je podelil priznanje za delo na področju športa. Klub je veliko prispeval k razvoju in priljubljenosti športa na območju občine Metlika. Zato je to priznanje, gre predvsem zahvala vsem, ki so to spoznali, da je namizni tenis zaživel v Metliki, še posebej v teh 10 letih.
Denis Pudič pa je prejel plaketo za delo na področju športa kot zaslužni športni delavec za organizacijsko delo. Kot vidimo, so zdaj malo drugačni časi za šport in gasilstvo, ampak upamo, da bomo lahko normalno nadaljevali z nogometom in seveda z gasilsko mladino, katero zelo pogrešam. Tako se je župan z občinskimi priznanji poklonil občanom. Iskrena zahvala vsem dobitnikom občinskih priznanj. Z vašim delom na različnih področjih ste oplemenitili naše življenje v mestu Metlika. Vsi pa si želimo, da bi občinski praznik prihodnje leto praznovali drugače. Ponovitev oddaje si lahko v našem programu pogledate že čez nekaj minut. Preden se poslovimo, pa še obvestilo, da bo jutri in v ponedeljek v središču Mirne zaprta državna cesta Trebnje-Mokronog. Promet bo preusmerjen na ostale ceste. Hvala za pozornost in lep konec tedna vam želim.